projekta Dvig socialnega in kulturnega kapitala v lokalnih skupnostih smo se povezali učitelji dveh domžalskih šol, osnovne šole Rudica in srednje šole Domžale. V eni izmed dejavnosti smo sodelovali s Slamnikarskim muzejem. Za razvijanje socialnega in kulturnega kapitala smo v našem primeru izbrali raziskovanje slamnikarske dediščine in spoznavanje Slamnikarskega muzeja. Socialni kapital smo si v projektu razlagali predvsem kot pozitivne odnose, ki so vladali pri naših dejavnostih. Ustvarili smo učinkovito mrežo stikov, ki so temeljili na zaupanju. Kulturni kapital razumemo kot pridobivanje in posedovanje znanja, v našem primeru o slamnikarski dediščini. Slamnikarski muzej, ki deluje v okviru kulturnega doma Franca Bernika Domžale, je eden najmlajših muzejev v Sloveniji. Od leta 2012 dalje je Slamnikarski muzej postal kraj, kjer se zbira vse gradivo, dokumenti in predmeti, ki so povezani z bogato zgodovino slamnikarstva na Domžalskem. V muzeju smo dobili 16 knjig, dokumentov, računov in korespondence slamnikarja Karla Koširja iz Toba v Domžalah, ki pa še niso bile raziskane. To dokumentarno gradivo je postalo predmet našega raziskovanja. Zadnja tovarna, ki je v Domžalah izdelovala slamnike, je bila tovarna Univerzale. Odkar je leta 2003 prenehala obstajati, se sledovi za njo hitro izgubljajo. Zato smo hoteli z Nežo poiskati ljudi, ki bi še vedeli, kaj povedati o njej. Preden smo se lotili raziskovanja, smo se morali seznaniti zgodovino slamnikarstva na Domžalskem, saj o tem prej nismo vedele veliko. Natančno smo prebrale predvsem knjigo Matjaža Brojena Slamnikarska sled Domžal. Ta je bila za nas izhodišče. Sledile so običajne faze raziskovanja. Najpomembnejša pa je bila analiza dokumentarnega gradiva in terensko dela. Fajn knjigca. Ob koncu šolskega leta smo rezultate raziskovanja slamnikarstva predstavile sošolcem, pa tudi na srečanju mladih raziskovalcev. V Domžalah je še veliko sledov iz tako imenovane zlate dobe slamnikarstva. Na prelomu iz 19. v 20. stoletje je samo v Domžalah delovalo 25 slamnikarskih tovarn in delavnic. Prva slamnikarska dejavnost je pripomogla, da se je kraj hitro razvijal, da je bil povezan s svetom, konec koncev tudi, da je bil leta 1925 razglašen za trg. Iz tega obdobja imamo v Domžalah mnogo sledov v arhitekturni dediščini. Značilno je, da so bili tujci, doseljenci, večinoma tirolci, lastniki velikih tovarn, domačini pa so imeli večje ali manjše slamnikarske delavnice. Stavba, v kateri ima danes prostore občina Domžale, je bila do leta 1927 slamnikarska tovarna Melicer, Klan Lerher imenovana Nova fabrika. Ponekod je ostal le prazen prostor, na primer na mestu nekdanje slamnikarske tovarne bratov Kurstaler, kjer je danes veliko makedamsko parkirišče. Njihova vila na drugi strani ceste pa je lepo ohranjena še danes. Tovarna Univerzale je nastala leta 1936, predtem pa je bila tukaj slamnikarska tovarna Jakoba Oberwalderja. Ta je z izdelavo slamnikov pričela že davnega leta 1872. Po
Ponekod se je ohranilo samo ime, na primer v novem stanovanjskem poslovnem kompleksu Krizant, kjer je do leta 1931 delovala največja slamnikarska tovarna Peter Lačteter in sinovi, ki jo vodil Krizant Lačteter. Kasneje je bila v njenih prostorih tovarna kovčkov in usnjenih izdelkov Toko. Pred Mercatorjevim centrom je danes ohranjen le še visok tovarniški dimnik. Na tem mestu je bila nekoč Lačteterjeva elektrarna, barvarna, belilnica in livarna. Največja domača slamnikarja sta bila Matija Ravnikar ter Franc Cerar. V Ravnikarjeva tovarna se nahaja za domžalsko pošto in je nespremenjena do danes. V Cerarjevi slamnikarski tovarni pa danes deluje domžalski radio Hit. V bližini nekdanje Cerarjeve slamnikarske tovarne je hiša slamnikarja Karla Koširja. Njegovi dokumenti so bili tudi cilj našega raziskovanja. Ugotovili smo veliko zanimivosti v njegovem delu, ki se je začelo leta 1903 v Cerarjevi tovarni. Od leta 1928 pa se je nadaljevalo v tej hiši. Največ slamnikov je izdelal leta 1939 in sicer 17 tisoč. Poprečno pa jih je izdelal na leto 10 tisoč. Po slamnike so prihajali hrvaški krošnari, pošiljal pa jih je tudi številnim trgovcem po železnici. Gospa Jela Košir, kako se vi spominjate vašega očeta in kako ste si z mamo porazdelila delo? Ja, spomini so lepi. On je bil priden delavc, ko je bila sezona za barvanje, kit pa pripravljanje materiala, takrat je delal doma, drugače pa bil kot zidar v Ljubljani. Hodili so peš v Ljubljano v zidarjem in peš nazaj. Ko je domov prišel, je pripravljal vse ostalo. Mama je pa bila gospodinja in enako iz njemu je mogla tudi pripravljati material in delavce. No, koliko delavcev ste pa potem imeli? Ja, imeli smo, šivil je bilo 4, 5, 6, kolikor je bilo potreba. Poleg mame, ker mama je tudi šivala, posebna dela je delala mama. Oče je imel pa še dva druga v svoji delavnici, prešerja, španarja, to so stari izrazi, ne, in on je to delal. Za veliko veselje svoje je pa čebelaru, da se je lepo oddahnil od vsega tega, imel pa ta hobi. Pri hiši ste bili štiri otroci, ali ste tudi vi kdaj pomagali pri delu? Ja, oče je lepo razdelil svoje delo tudi otrokom, kar je bilo dosegljivo nam. Mama pa po svoje tisto, kar je bilo v drugi delavnici dosegljivo. Bili smo pa pripravljeni pomagati, ker smo bili vzgojeni tako. Kakšne pa je bilo vaše delo? Delo je bilo slamnike razpostavljati na sušenje, vodo, barve, vse tisto, kar je bilo tazga, je bilo treba prinesti, ker je bila samo štirna, ne pipe. In je bilo treba napumpati vodo in znositi. Stroj za likanje kit je bil posebej in to je bilo pa otroško delo, ker to je bilo najlažje, da smo zjutraj preden so delavke prišle, so mogle biti kite že zlikane, navite na roko in pripravljene so začele šivati. Leta 1948 ste prenehali z proizvodno slamnikov. Kakšni so bili razlogi za to? Prvi razlog je bil to, ki je umrla mama. Ona je bila glavna knjigovodkinja in poslovodja. In še materiala ni bilo. Kite se niso mogli več uvažati. Delali so pa samo domače, iz domače slame. In še to ne dost, ker je bilo malo ljudi, ki so sploh še pletli. Gospa Ela, hvala za pogovor. Hvala vam za spraševanje in za informacije, da se to ne bo pozabilo. Zanimalo nas je, kako je izdelava slamnikov potekala. Z nekdanjimi delavci smo si ogledali vse opuščene prostore, delavnice in pisarne. Arhitekturno je bila tovarna Univerzale verjetno ena najlepših tovarn v Domžalah.
No, ta so bile pa vse dol čez preše, čez do dol. Mm-hmm. In to so bile po dve, vsakemu po dve preše, da je menoma, ne, po da je. No, ta so bile sušilje vse, vsakemu po dve, to tla. Tam na dol je bila pa sušilnica ta prve, a ne, te je majsta tudi takrat povedal. Ja. Potem je bila pa na un stran, a ne, smo bili na un stran bolj. Koliko let ste bili zaposleni v tovarni Univerzale in kaj ste delali? Jaz sem bil zaposlen 30 let pri Univerzale in delal sem v skladišču. Prvi, ko sem prišel v službo, sem bil kot transportni delavec, potem sem se pa malo izobrazil na delovno mesto, kot da sem bil na zadnje 20 let vodja skladišča surovin. No, pa so pa tole naredna, takrat, to je pa takrat nova stavba, vzpod klobuka. Hor je pa slama, hor pa kape. Okay, ja. In to je pa polkne mašine, vam povem, to je pa en za drugo sobo. Ivani Strava. Ja. Jaz sem pa delala 31 let, sem bila stara 16 let pa pol. Pa sem klobuka prešala te prve, mislim, ročno, a ne, na on stran. Pol pa po 73 let, 1973 smo pa tla prišli, smo pa dobili pol avtomatske preše in sem tam delala 6 mašin. Kdaj je šlo tovarni Univerzale najboljše in kdo je imel po vašem mnenju največ zaslug za to in zakaj? Ja, po mojem mnenju je šlo najboljše takrat, ko se je začela konfekcija, to je leta recimo 65, no, on čisto točno bomo vedel. In po zaslugi kadra, ne, vodstvenega kadra in na čelu Matija Svoljška. Tako da so bili te ljudje, so bili zavzeti, mladi in trg je bil nekako odprt in smo zagrabili z vso močjo in je bilo to uspel nam in smo tudi poli vse leta to uspešno delali. Koliko klobukov pa ste sprešali, ko je šlo tovarne najboljše? Ja, po 600-700, toliko smo imeli normo. Ko na normo snaredil, mislim, to se te je šlo, da s normo na ledu, ne? Ja. Edini ročno jih je bilo pa 56 na dan, ne? Tis je bilo pa na paro delati, pa raztahvati, ne? Ko te prve na roke oblikvati, pa pa v mašino dati, ne? V prešo, ne? Kar se pa tiče slamniku, je bilo pa tako, da je šlo to za Vojvodino, Dalmacijo, pa imeli smo tudi trgovske potnike po vseh republikah. Ja, klobuka smo pa delali nekaj za domač trha, ne. Veliko smo pa delali za gospoda Faustmana, tela lovske, ne, na Ajdu zrn, pa to z v Nemčijo, pa za Rusijo smo veliko delali. Zakaj je po vašem mnenju tovarna propadla? Ja, moje mnenje je tak, da je recimo tistega leta se je dogajal marsikaj, ne. Težave so bile zaradi te uvoza iz Kitajske, ker so bili te izdelki manj vredni, niso imeli licence. Licenca se da na te izdelke, ker se tudi ne bi smela. To lahko povem, ker sem bil tudi zraven, takrat smo to govorili. In to je bil prvi vzrok, drugi vzrok je pa recimo tudi meni neznan, ampak vse sorte se je pa govoril, ne. Tako da takrat, ko smo te knjižice dobili, ne, delovne, smo pač zgubili vse stike s tovarno in tudi z ljudmi. To so sam povedali, da jutri te ni treba, ne? Še na šiht ne. Popolne sem jaz vedela, da gremo v ponedeljku to samo delati. To. In to je bil šok za vse. Za vse delavce, ti so vstajali in ti so šli. Kakšni so vaši spomini na tovarno Univerzale, pa mogoče kaj bi v tovarni povedali za konec? Moji spomini so lepi. Z veseljem sem hodil v službo, tako da me ni žal tistih let. Samo za konec bi pa to povedal, da se mi je zelo velika škoda zdi vsega skupaj. Prvič teh pridnih ljudi in vse, kar vidim danes tukaj okoli te stavbe. Naš drugega. Hvala. To vi? Jaz tudi, da skozi je bilo lepo, ne? Dokler smo imeli del, pa da se je bilo, koliko je treba. Ne? To je bilo pa žalostno.
to, še vse se bo lahko delalo, in klobuka, in slamnika. Bo naučila ta star delovce jih, pa sigurno bo šlo. Če ima še šel tok dela, pa vse, sigurno. Pa da je še moderna ta klobuka, pa to, kar se je tudi iz blaha delo, ne klobuka, ne. In to se da je moderna, ne. To bo delalo še pa še. Škoda. Škoda, ker je toliko mladih brezposelnih, pa bo vse tla lušno delali, pa imeli. Pa mašine so bile, stroje so bili, veliko je bilo starejših delovcev, ki so bi rad pomagali, ne. Nekatere nekdanje tovarniške prostore so danes naselile nove dejavnosti. Veliko pa jih še čaka na svojo novo vlogo. Tovarna slamnikov, ki se je leta 1936 preimenovala v Univerzale, bi danes, če bi obstajala, praznovala 142 let. Žal pa je leta 2003 zavedno zaprla svoja vrata. Poti nazaj ni več. Ostajajo le še prazni prostori in spomini nekdanjih delavcev. Spoznale smo se tudi s celotno razstavo v Slamnikarskem muzeju, saj se usposabljamo tudi za vodenje obiskovalcev po muzeju. Muzejska zbirka prikazuje razvoj slamnikarstva na Domžalskem od začetka okoli leta 1700 do danes, ko nam ostajajo le še simboli in spomini. V muzeju je tudi slamnikarska delavnica, v kateri je veliko zanimivih predmetov za šivanje in oblikovanje slamnikov. Gospa Joži Košak, 35 let ste šivali slamnike v tovarni Univerzale. Danes občasno šivate slamnike v Slamnikarskem muzeju, na Slamnikarskem sejmu in še kje. Ali je težko šivati slamnike? Na kaj pa morate biti pri šivanju slamnikov posebej pozorni? Ja, to sploh ni težko šivati, ampak praksa svoje naredi, ne. V glavnem, jaz sem se mogla tudi nekaj časa učiti, ne, 3 mesece sem se učila, je bila ena sodelovka, mislim, starejša gospa, ki nas je to učila, ampak potem pa, kaj enkrat znaš, je pa to, mislim, lahko, kakor je z vsazga drug poklic ali pa karkoli, ne. Ni lih težko, ampak naučiti se je treba, ne. Še eno vprašanje. Ja, na kaj pa morate biti prišivanje? Prišivanje pa treba paziti, da je model točno po modelu narejen, ne, da ni mem zašit, ne, mislim, ker so tudi vse sorte kite, so cifraste kite in je treba paziti, da ni strgan, da je res narejen, koliko je treba, ne. Koliko slamnikov pa ste morali sešiti v tovarni Univerzale v eni uri? Odvisno od kite, od velikosti modela, mislim, velikost slamnika, širine kite. Zdaj, če je bila bolj enostaven model, pa široka kita, jih je bilo več, ne. Je bilo tudi do 15 ali pa več. Če je pa bil tak bolj težek model, ne, pa oske kite, ali so bile kite sak ali pa take cik-cak, ne, to je pa treba, ali pa motlet, ali pa tiste oske kite, ki smo imeli, pa bast, ki se je rad trgu, je pa odvisno, pa spet malo manj, ne, od velikosti slamnika, širine kite, pa od modela, ne. To je treba, mislim, zogledati, koliko je bila norma, ne, za take kite, pa za tak slamnik. Ja, hvala. V muzeju se nahaja največja zbirka slamnikov na Slovenskem. V teh vitrinah so razstavljeni različni slamniki. Boljši ženski, solinarski, različni moški in ženski slamniki, Panama, potem poljski slamniki in pa Girardiji. Najstarejši slamnik je star več kot 100 let. Jaz bi v prvi vrsti najprej čestital našim dijakinjam in seveda tudi njihovi mentorici za opravljeno delo, za odlično opravljeno delo. Ta odličnost je bila prepoznana tudi drugje. V enem delu so dijakinje
osvojile tudi zlato priznanje na gibanju Znanost mladini, tako da to vsekakor njim in tudi šoli veliko pomeni. Prav gotovo pa so zadeve, ki so se odvijale v okviru tega projekta, dobre tudi za šolo. Šola je edina srednja šola v Domžalah, šola se na ta način promovira v okolju, sodeluje v lokalnem okolju, ljudje vidijo, kaj se dogaja v šoli, kako lahko dijaki sodelujejo tudi izven šole in upam, da bo imelo to blagodejni učinek tudi na upis bodočih generacij. Torej, Slamnikarski muzej deluje od leta 2012 in v teh dveh letih smo v muzeju se trudili, da zgodba slamnikarstva živi. In sicer tako, da ob stalni postavitvi, katero se ogleduje veliko šolskih, vrtčevskih in tudi drugih skupin, tudi delamo oziroma razširjamo vest o tej dediščini v mednarodnem prostoru. To pomeni, da sodelujemo tudi s drugimi slamnikarskimi centri po Evropi. Še en pomemben dogodek bi omenila, vsako leto, torej drugi zapored, smo organizirali slamnikarski sejem, ki je postalo pravo središče zbiranja informacije o slamnikarstvu in kjer se tudi lahko slamnike kupi. In pomembno je tudi to, da v tem času se je tudi sama slamnikarska dediščina vpisala v register žive kulturne dediščine. Veliko obiska šolskih skupin vsekakor beležimo v muzeju in si tudi želimo, da bi čim več vključili mlade, zato tudi ta projekt, ki je sedaj teče, zelo dobrodošel. Tudi samo nadaljevanje slamnikarske dediščine je tudi ena temeljnih nalog muzeja, tako da se veselimo tega sodelovanja in bomo vsekakor tudi rezultate tega projekta vključili v delovanje muzeja. No, za raziskovanje slamnikarstva smo se odločile predvsem zaradi tega, ker smo želeli spoznati to dolgoletno tradicijo Domžal, slamnikarstva. Brti. In se mi zdi, da smo imeli zelo srečo zaradi tega, ker so se ljudje, ki so bili povezani s slamnikarstvom, res odzvali in so delili z nami vse, ker so karkoli so bili pač povezani s slamnikarstvom in se mi zdi, da je bilo to ena super izkušnja. Eden izmed mojih razlogov je bil, da sem v bistvu želela spoznati tovarno Univerzale, ker v bistvu nisem vedela, sem vedela, s čim se je ukvarjala, sem pač nisem vedela celotne zgodovine in vse in me je pač zanimalo tudi, kako so delavci doživljali njen propad, pa zelo je bilo dobro, ker smo lahko spoznali tudi iz prve roke pač vse podatke. Imamo pa še en razlog, to, da smo se že na začetku pogovarjali, da bi vodile obiskovalce muzeja po muzeju in smo tudi za tega se hotele malo poglobiti pa raziskati zgodovino Domžal in sploh pa predvsem obrti slamnikarstva. Meni se vsako novo znanje pridobljeno je za kaj koristno, če ne drugega sem spoznala Niju. Ja, spoznali smo tudi veliko novih ljudi, a ne? Prva je bila seveda Vilma Vrtačnik-Mrčun, naša mentorica, ki je predvsem tudi zaslužna za to, da smo prišli tudi zdaj, da smo vse skupaj sestavili, tudi za vaju, ki smo bili zlato priznanje. Tako je. Potem pa še drugi, a ne, ostali. Ki so bili na kakršen koli način povezani. Tako, no, kdo bi tukaj še? Joži. Ja, od intervjujencev, od direktorja Tovarne Univerzale Matija Solška, delavk Joži Košak, potem Majda Pižam, ja, na Prešah, pa še veliko stalih. Se mi zdi, da je bilo pomembno, da smo se lahko zanesli druga na drugo, ker predvsem v našem primeru, ker smo imeli res vsak teden intervjuje z nekom in že to, da nekom obljubiš, da boš prišel in ga pač vprašal, je pomembno, da se vse odzovemo in se mi zdi, da, ne vem. Može biti vesten, ja. Priden, ja. Pa tudi, če kdaj se Kira ni mogla, jo lahko druga nadomestila, ne? To je bila v bistvu prednost. Pri nama, da smo bile dve skupinsko, ja. Timsko delo, res. In se mi zdi, da tudi lažje, če si pač z nekom v skupini, da se dela tudi malo. Pa izmenjaš si različne ideje, mogoče, kako bi to naredil, ko bi to naredil.
kakšne vprašanja dopolniš, recimo za intervjuje je bilo to zelo pomemben. Ja, raziskovali smo gradivo, ki je še bilo zdaj še neraziskano, zato je tudi absolutno koristno, se mi zdi. Za lokalno skupnost. Za lokalno skupnost pomembno. Tudi Eli Košir se mi zdi, da je dosti pomenil to, da smo določena gradiva raziskala. Tako, ja, tako. Vsi so bili zelo zainteresirani in so hoteli. Ja, sploh pa, kaj videl, da sem mladi v to, ja, zanimajo. In tudi vsi so hoteli končne rezultate pogledati in tako. Svoje znanje smo v bistvu predali naši generaciji, tako da smo tudi njih seznalne slamnikarstvom, čeprav tudi oni, mislim, saj jaz dvomim, da so kaj vedeli o tem. Ja, da smo jih tudi, tudi njih smo seznanali, v bistvu, da je bilo slamnikarstvo v zgodovini, mislim, tudi če zdaj zelo pomembno, ja, pač za Domžale. Med intervjuji pa tako smo opazili, da so bili delavci res navezani na tovarno in jim ni bilo lahko, ko so se pravke šla tovarna v stečaj. In se mi zdi, da se pri vseh kaže, vsi bi radi, da bi se to nekako nadaljevali. Na en način bi radi vsi hoteli, da bi ali sami predajali znanje mladim, pač jaz sem dobila tak občutek, tudi da si res želijo ohraniti to. Da me hudo, da je tako zamrl to. Ja. Pa ni bilo tudi težko povedati svoje izkušnje, svoje znanje. Jaz mislim, da bi mogli najprej v bistvu mlade sploh se znati s tem, pa jim predati naše znanje, kar smo mi raziskovali, in jim pokazati, da je to bilo pomemben, čeprav mogoče kakšni ne mislijo, da ni bilo. Pa ne samo pomembno, tudi da je to zanimivo. Ja, da je to del v bistvu njihove zgodovine, glede na to, da pač živijo v Domžalah in da je to del njihove kulturne dediščine. Da bi se, da so mogoče tudi, da se pravzaprav morijo malo. Čeprav je zelo težko vzbuditi interes mladih. Ja, a pa če bi, ne vem, da bi pri mlajših generacijah začeli, da se ne bi toliko sredotočila zdaj na našo, pač našo generacijo, ampak da na mlajše, recimo. S kakšnimi dejavnostmi. Točno tako, da bi imeli kakšne, ne vem, delavnice, zabavne urice, pač karkoli povedano s tem, ne, da bi že pri mlajših začeli, da bi bili potem oni mogoče malo bolj zainteresirani. Ja, bilo nam je veselje. Sodelovati z vsemi, ki smo spoznala, ne? Hvala vsem za sodelovanje. Ja. Pa tudi naši mentorci. Ja. Da nam je pomagala. Slamnikarstvo na Domžalskem ima več kot 300-letno zgodovino. V okviru projekta Socialni in kulturni kapital smo se dobro spoznali z njo, obenem pa ugotavljamo, da je to znanje pomembno za naš pogled na zgodovino domačega kraja. Ugotavljamo velik pomen Slamnikarskega muzeja za Domžale. Primerjamo ga lahko z ladjo, ki pušča sled. Sčasoma se sled za ladjo izgubi. Slamnikarski muzej pa skrbi, da slamnikarska sled ostaja in da jo lahko spoznavamo tudi mladi. Veseli smo, da smo lahko sodelovali v projektu Socialni kulturni kapital. V sodelovanju s Slamnikarskim muzejem smo pridobili veliko znanja in poznanstev. Želimo si, da bi na tak ali podoben način Slamnikarskim muzejem sodelovali tudi v prihodnje.